Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Tokratno oddajo posvečamo pregledu pomembnejših projektov in dogodkov občine Sevnica v prvem poletju letošnjega leta. Blaški šolarji so se razveselili odprtja novega prizidka k osnovni šoli, saj je bila dosedanja stavba za 165 učencev in 73 vrtčevskih otrok občutno premajhna. Vrsto let so se soočali s prostorsko stisko, zaradi česar je del učencev pouk obiskoval na dislocirani enoti. Na tamkajšnji osnovni šoli smo bili 1. junija, pa poglejmo. V pritličju novega prizidka so za potrebe vrtca uredili dve novi igralnici za prvo starostno obdobje. V nadstropju pa dve novi učilnici, sodobno opremo in dodatni prostor za individualno delo. S to dozidavo, bom rekla, pridobimo zelo veliko. Ne samo, da pridobimo nove prostore, kvalitetne učilnice, dobimo tudi rast. Priložnost za spodbudno učno okolje, da se otroci še v kakšni drugačni vlogi znajdejo, tako da nam prizidek pomeni res zelo veliko. Kot je še dodala ravnateljica, je bila izgradnja prizidka za potrebe šole in vrtca nujna. V zadnjih letih je kar velik prirast, tak bom rekla, pred 20 leti smo zgradili dozidavo šole, kjer se je uvedla 9-letka, torej leta 2003. In bom rekla, da se je številka skoraj podvojila otroka. Investicija je obsegala 530 kvadratnih metrov dograditev. Sama gradnja je tekla od lanskega poletja. Najprej se je dogradila kuhinja, ki je bila potrebna dograditve zaradi svoje velikosti. To se je uredilo kot prva faza in druga faza dograditev prostorov za šolo in vrtec. In te danes odpiramo in predajamo namenu. Investicijo, ki je znašala 2,3 milijona evrov, je v celoti financirala občina Sevnica, izvajalec del je bila družba Kostak. Najbolj veseli smo, da smo v domačem kraju končali ta kvalitetno in pravočasno, še enkrat povem, pravočasno ta projekt, kjer otroci ne morejo čakati, to je naša prihodnost in zato smo se posebej morali potruditi. Vrtčevski otroci so že začeli uporabljati nove prostore, učenci osnovne šole pa so v nove učilnice selijo septembra. V Krmelju so 3. aprila predstavili projekt vzpostavitve dislocirane bivalne enote za starejše. Dom upokojencev in oskrbovancev Impoljca in občina Sevnica se bosta namreč prijavila na razpis Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Če bosta uspešna, bo na naslovu Krmel 38, kjer danes stoji stara hiša, tako ji pravijo namreč domačini, stala stavba za 16 stanovalcev širšega območja Mirenske doline. Nova bivalna enota naj bi stala na naslovu Krmel 38, kjer trenutno stoji hiša predvidena za rušenje. Ta je v lasti občine Sevnica, kar je tudi pogoj za prijavo na razpis ministrstva, zato gre za skupni projekt občine in doma upokojencev in oskrbovancev Impoljca. Naši načrti so, da bi v tej enoti, to je pač dopuščal ta prostor, živelo 16 uporabnikov v 5 dvoposteljnih sobah in 6 enoposteljnih sobah. V pritličju pa bodo v bistvu prostori namenjeni društvom, šoli, medgeneracijskemu povezovanju, prostovoljstvu, skratka skupnostnim oblikam programa. Dokumentacija je pripravljena v idejnem smislu, v gradbenem smislu je potrebno še pripraviti projekte za gradnjo. Občina bo sprejela sklep o prenosu zemljišč na Republiko Slovenijo, kajti tak je pogoj razpisa in tudi pripravila dokumentacijo za tiste ureditve, ki so v samem investicijskem programu predvidene, da jih izvede občina. V letošnjem letu je predvidena prijava na razpis in do konca leta postopek pridobitve gradbenega dovoljenja. Potem izbor izvajalca in gradnja v letih 2025 in 2026. V letu 2026 zaključek projekta in nekako uselitve. Se zavedamo, da je potreba po takšnih enotah izredno velika, nič drugače kot po verjetno celotni Sloveniji, tudi v naši dolini, tule mi rečemo dolina Hinje, Krmel, Šentjanž, Tržišče, tako da ja, skratka zelo se veselimo te izvedbe. Projekt je ocenjen na 3 milijone 400 tisoč evrov, od tega si v domu upokojencev in oskrbovancev Impoljca nadejajo sofinanciranje v višini 2 milijonov. Prispevek sevniške občine pa bo predvidoma 200 tisoč evrov.
V Sevnici, natančneje v Šmarju, kjer je gradbena mehanizacija v zadnjem obdobju lahko rečemo kar stalnica, zatem ko so dokončali z izgradnjo nadvoza, so začeli z deli na novem krožišču. Gre za tesno povezana in soodvisna projekta, pravijo na občini Sevnica. Nosilec projekta izgradnje rondoja je Direkcija za infrastrukturo, sofinancer pa občina Sevnica. Ocenjena skupna vrednost del izgradnje krožišča je ocenjena na 1 400 000 evrov z davkom na dodano vrednost. Nadvoz čez Trbansko železnico v Šmarju je praktično zaključen, januarja so tako pričeli z deli za izgradnjo rondoja. Trenutno poteka razširitev ceste oziroma križišča v krožišče. Na spodnji strani proti trgovini Lidl se izvaja oporni zid, na strani rondoja proti železnici pa utrjevanje brežine. S tem bodo pridobili prostor za izgradnjo rondoja. Kajti celoten rondo bo bistveno nadvišen in nekako postavljen v prostor, tako da bo poleg rondoja za cestni promet zgrajen tudi pločnik in kolesarska steza na tem delu, ki se bo navezovala kot del kolesarske steze med Sevnico in Boštanjem. Sama dela tečejo skladno s terminskim načrtom, vendar so v času, ko je zapora ceste urejena s semaforjem, nekoliko bolj moteča. Kajti v celotnem času žal izvajalci in investitor niso zagotovili usmerjene prometa z ročnim usmerjanjem, ki pa je učinkovito v samem času gradnje. Gradnja bo predvidoma potekala do poletja, vendar bo obremenitev prometa skozi čas gradnje različna. V začetku ocenjujemo, da je celo nekoliko večja, kajti prostor je še stisnjen. Ko se bo razširitev pravila do zadostne mere, bo nekoliko lažje tudi samo vodenje pešcev, ki je sedaj nekoliko bolj zahtevno, nekoliko daljša pot in verjamem, da se bo to uskladilo skozi čas. Elaborati zapore so pripravljeni oziroma so usklajeni. Ta trenutek smo tudi vozniki se morali nekoliko navaditi na nov režim in mislim, da bo obremenitev prometa zmerna. Hkrati pa po dokončanju izgradnje rondoja pričakujejo posodobitev in bistveno izboljšanje pretočnosti prometa. Na seji občinskega sveta občine Sevnica so v sredo 5. aprila sprejeli nove cene komunalnih storitev. Cene so se zvišale in sicer približno za 1,4 evra na osebo. Sevničani bodo od maja plačevali više položnice komunalnih storitev. Razlogov za podražitev je več, najpomembnejši pa inflacija v lanskem letu, ki je bila v decembru na letni ravni 10,3%, pa tudi cene energije in stroški dela. Za eno štiričlansko družino, ki ima vse storitve, ki jih pač izvaja komunala na tem obveznem javnem delu, se pravi voda, odvajanje, čiščenje, ravnanje z odpadki, biološki odpadki, pomeni ta korekcija nekje evro 40, evro 50 na osebo na mesec. Gre za 10,3% podražitev, dodaja Udovč, ki je skladna z inflacijo. Ta dogovor so dosegli v sodelovanju z odborom za okolje in prostor, ki je predlagal nekoliko nižje cene vodarine, kot so jih v elaboratu sprva predvideli. In sprejme s predlogom, da ceno storitev oskrbe s pitno vodo na mesto v elaboratu izračunane cene 0,8965 € na kubik, določi 0,8133 € na kubik. Glede na to, da do podražitev komunalnih storitev prihaja zaradi zunanjih vplivov, na katere komunala nima vpliva, so napovedi za naslednje mesece negotove. Lahko pridemo do zelo dobrega rezultata v primeru, če bodo zunanji vplivi pozitivni in jih ne bo, ali pa bodo, če bodo pa še dodatni in se bo trg energije dodatno porušil, potem pa bo odgovornost na tem občinskem svetu, da bo takrat te cene korigiral v skladu z nastalo situacijo. Tako da tveganje je na eni strani, da se rezultat podjetja oziroma poslovanja poslabša, je pa na drugi strani priložnost mogoče, da se pa pač skozi te nižje cene na energentih lahko ta cena bo rekla nekaj in tudi dovoli občanom, da jo plačujejo v skladu z rezultatom, kot je zelo resna stvar.
Predsednik odbora za okolje in prostor je izpostavil še izgube na vodovodih za 30%. Gre za sistemske izgube, ki so prisotne na vseh vodovodnih sistemih, odgovarja direktor komunale. Sliši se veliko 30%, ampak so vodovodi, ki imajo 50 in več procentne izgube. Nekako tudi v odloku je zapisano, da je nekje tista meja, ki jo ne bi dosegli, 25% izgubljene na črpanje oziroma vode, ki se distribuira skozi vodovodne sisteme, da bi bilo lahko največ izgubljene. Cilj je, da je tega čim manj, se pravi, da se vsa distribuira do uporabnika, ker tudi za to načrpano vodo je potrebno plačevati povračilo, vodno povračilo, kar je seveda strošek za neuporabljeno vodo, vendar načrpano in spet nazaj v okolje spuščeno skozi defekte in podobne okvare. Člani Sevniškega občinskega sveta so prav tako potrdili cene grobnine in najemnine za uporabo mrliških vežic za letošnje leto, ki pa ostajajo na ravni lanskih. Sevniški župan Srečko Cvirk je na proslavi ob dnevu državnosti, ki so jo v Sevnici gostili 24. junija, dejal, da moramo dan državnosti praznovati na vseh ravneh, da se zavedamo pomena države in jo skupaj negujemo ter razvijamo. Več pa v izjavi. Praznovanje dneva državnosti je zelo pomembno, kajti ob tem prazniku se nekako posvetimo državi kot tisti celoti, kot tisti enoti, v kateri zagotavljamo svoje življenje, svoje varno bivanje, uresničujemo svoje cilje in na vseh ravneh je zelo pomembno, da to praznujemo, tako v državi, v regiji, kot tudi v samih lokalnih skupnostih, pa tudi pri vsakem posamezniku, da se zavedamo, kaj država pomeni, kako preko države uresničujemo svoje cilje in kakšna vrednota je država, da jo vzdržujemo, ohranjamo, negujemo in razvijamo. Kajti v današnjem sodobnem globalnem svetu na nas nekako prežijo številne nevarnosti, zelo različne, od ekoloških, ekonomskih, tudi vojne nevarnosti. In država nam daje okvir, da se počutimo toliko bolj varne. In v državi verjamem, da bomo Slovenci uresničevali nekako svoje nacionalne cilje še dolgo naprej. To je vse, kar smo vam pripravili tokrat. Naš kolektiv želi vsem čim prejšnje okrevanje po neurjih in poplavah, ki so prizadele celotno regijo in državo. Seveda sledimo dogodkom, upamo, da bolj pozitivnim in se gledamo ponovno prihodnji teden. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav.